Med 22. in 26. januarjem smo obeleževali letošnji teden pisanja z roko. V vse bolj digitaliziranem svetu ljudje vseh generacij čedalje manj uporabljamo rokopis. V ta namen je psihologinja in bibliotekarka Franja Virant v knjižnici Kočevje pripravila dve čajanki lepega pisanja z roko. Že od leta 2018 društvo Radi pišemo z roko spodbudi to akcijo Teden pisanja z roko, pač izberejo nek teden v letu. In naša knjižnica se že vse od tega tedna temu tudi pridruži, vedno organiziramo nek dogodek ali pač ljudi na nek način spodbudimo, da v tem tednu več pišejo z roko, ker se nam zdi to zelo pomembno, sploh pač zdaj v tem času res, ko če dalje bolj pišemo na računalnike, telefone, se je to postaja kar neka veščina, ki se v bistvu že kar izgublja. Pa je škoda, ker ima tudi človeku prinaša ogromno enih koristi. No. Tudi če dalje več ljudi težje lepo piše z roko oziroma se sploh ne potrudi in se nam je zdela to ena fajn spodbuda, pa tudi, da se pač ljudje malo združijo. Pa, mislim, je to tudi eno lepo druženje, no, ker smo ga zastavili kot eno čajanko v bistvu. Jaz sem si zamislila delavnico tako, da sem izbrala Grimovo pravljico Zlati tolarji. To je zelo kratka pravljica, ki jo je včeraj po nareku Romana Novak prebrala in oni so mogli pisati v bistvu po nareku. Potem so pa ta isti tekst prepisali z barvami, z barvicami, barvastimi svinčniki in so ga lepo prepisali, kolikor so ga lahko. Na domačo nalogo so dobili to, da doma tudi prepišejo, ampak še nekaj, da se poskušajo s to pravljico tako povezati, da glede na razpoložene, kaj se v te pravljici dogaja, da s tem povežejo barve in potem en del tega razpoloženja, vsak del pravzaprav spremenijo barve, kot da pisali.